Jaz vas pa pozivam, da vse sodne postopke v takih zadevah razčiste takoj, da jih takoj ustavite, ker ljudje ne smejo ostajati brez svojih nepremičnin. Tako da ljudje, stopite z mano, jaz bom z vami, gremo skupaj proti takimi zadevami, to se nam ne sme dogajati. Ne sme in ne sme in še enkrat bom rekel, ne sme. Kaj pa ti teče? Nekaj, da bi vam to rečeti.